Dobrodošli v drugi e-lekciji, kjer bomo podrobneje spoznali podnebno krizo in neenakosti, ki jo spremljajo. Zdaj že vemo, da bodo vplivi podnebnih sprememb obsežni in neizbežni. In čeprav je pri napovedovanju prihodnjih vplivov treba upoštevati določeno stopnjo negotovosti, vemo tudi, kaj nas v prihodnosti čaka. Že danes smo priča uničujočim poplavam, sušam, vročinskim valovom, požarom, dvigovanju morske gladine in milijonom ljudi razseljenih zaradi posledic podnebnih sprememb. Vemo pa tudi, da prihodnje podnebne spremembe niso usoda človeške civilizacije, ampak so še vedno naša izbira. Vse je odvisno od tega, kako se bo razvijala naša družba in kako uspešni bomo pri omejevanju izpustov toplogrednih plinov do sredine tega stoletja. Kako pa smo prišli do sem? V tako izrazito neravnovesje nas je pripeljal energijsko požrešen in netrajnostni življenjski slog. Po domače, do sem smo prišli zaradi načina proizvodnje in potrošnje naše družbe. Tukaj lahko vidimo izpuste iz vsega sveta, iz naših avtomobilov, letal, ladij in tovarn. Ker so proizvodnjo in gospodarske dejavnosti po vsem svetu globoko povezane, je povezano tudi ustvarjanje emisij. Jasno pa se vidi, od kje pride večina izpustov. Ljudje smo že tako spremenili okolje na Zemlji, da znanstveniki predlagajo uvedbo nove geološke dobe antropocen, v kateri smo ljudje ena od ključnih sil, ki vplivajo na dogajanje v naravi. V dolgi zgodovini človeške civilizacije je torej le približno 1 stoletje povzročilo to globoko podnebno in ekosistemsko krizo. Danes evropske države v enem letu porabijo za 3,5 planetov naravnih virov. To pomeni, da se obnašamo, kot da imamo na voljo toliko naravnih virov, da se obnovijo šele v času, za katere bi potrebovali 3,5 planetov. Ampak jih nimamo. Imamo samo enega. Neskončna rast na omejenem planetu pač ni mogoča. Potrebno je poudariti, da obstajajo velike razlike v življenjskem slogu med ljudmi, med vasmi, mesti, državami in med kontinenti. Na tej sliki lahko vidimo, da so nekatere države napihnjene in nekatere zelo vitke. To pomeni, da ene države povzročijo veliko emisij toplogrednih plinov, druge pa precej manj. Afrika, na primer, je ena od najbolj prizadetih celin zaradi podnebnih sprememb, ob čemer celotna afriška celina proizvede manj kot 4% svetovnih emisij toplogrednih plinov. Tukaj lahko vidimo, koliko znaša ogljični odtis posameznika po posameznih državah. Gre za tone emisij CO2 na osebo na leto. Ogljični odtis je merilo vplivanja na podnebne spremembe. Torej, ogljični odtis povprečnega prebivalca Evropske unije je okrog 8 ton. Povprečni ogljični odtis prebivalca Amerike pa 19 ton. Kitajske pa na primer spet 8 ton. Tukaj je treba dodati, da obstajajo, poleg ogromnih razlik v emisijah med državami, ekstremne razlike v izpustih med najbogatejšimi in najrevnejšimi prebivalci znotraj posameznih držav. Za doseganje podnebnega ravnovesja ima vsak od nas določen ogljični proračun. Torej, koliko emisij lahko prispevamo, da bi podnebno ravnovesje dosegli? To je 1,5 tone, kar označuje zelena črta. Lahko vidimo, da je ogljični odtis nas, ki živimo v Evropi, kar za 5-krat prevelik. 5-krat. To pomeni, da tega ne moremo rešiti z majhnimi kozmetičnimi spremembami, ampak moramo delati velike korake. Kaj pa so torej veliki koraki? Ta slika prikazuje, kako lahko zmanjšamo ogljični odtis na ravni posameznika. Jasno, različni ukrepi pomenijo različne prihranke CO2. Verjetno vsi vemo, da ni enako, če ugasnemo eno luč ali pa če izberemo kolo namesto avtomobila. Seveda so vsi ukrepi pomembni, ampak glede na to, da vemo, da moramo naš ogljični odtis zmanjšati kar za 5-krat, to pomeni, da moramo izbrati čim več ukrepov, ki pomenijo večje zmanjšanje ogljičnega odtisa. Pa poglejmo na levo stran tega grafa. Daleč največ pomeni letalski prevoz. Predstavljajte si, samo en povratni let iz Slovenije v New York pomeni 1,9 tone na potnika. To je več, kot je njegov celotni ogljični proračun za celo leto. Prej smo povedali, da bi za doseganje podnebne nevtralnosti vsak izmed nas lahko imel največ 1,5 tone. Naslednji večji ukrep je življenje brez avtomobila, tretji pa je zmanjšanje hrane živalskega izvora, torej mesa in mlečnih izdelkov. Sledijo jim ukrepi zmanjšanja rabe energije in obnovljivih virov energije, vse tja do zasaditve drevesa. Ključne za podnebno nevtralno družbo pa so sistemske spremembe, ki nas lahko spodbudijo
ali pa nam sploh omogočijo, da zmanjšujemo svoj ogljični odtis, kot na primer, da imamo javni prevoz sploh na voljo. Cilj, ki ga zasledujemo, je doseči podnebno nevtralnost na ravni planeta. To pomeni, da izpusti toplogrednih plinov ne bodo presegali zmožnosti naravnih ponorov, predvsem gozdov, da jih odstranijo iz ozračja. Podnebna znanost je jasna in glasno opozarja, da smo zelo blizu nepovratnim spremembam. Medvladni panel za podnebne spremembe, IPCC, svari, da je za preprečitev najhujših posledic podnebnih sprememb na globalni ravni podnebno nevtralnost potrebno doseči do leta 2050. In kot je povedal sekretar IPCC, znanost je povedala svoje. Zdaj je na potezi politika. Eden največjih izzivov reševanja podnebne krize je, da jo lahko rešimo samo kot globalna skupnost. Nobena država in nobena regija tega ne more narediti sama. Zato je po pomembnosti na prvem mestu Pariški podnebni sporazum, ki je pravno zavezujoča globalna pogodba in predvideva sodelovanje in ukrepanje držav sveta, da bi omejili zvišanje povprečne svetovne temperature pod 1,5 stopinje glede na predindustrijsko obdobje. Omejitev na 1,5 stopinje je znanstveno podprt cilj, s katerim bi preprečili katastrofalne posledice podnebnih sprememb in ohranili planet v stanju, ki bi današnjim mladim in prihodnjim generacijam omogočal preživetje. Poleg tega pa smo z agendo 2030 sprejeli 17 ciljev trajnostnega razvoja, ki jih bodo morale uresničiti vse države sveta. A medtem, ko se voditelji držav vsako leto na podnebni konferenci dogovarjajo o potrebnem ukrepanju, so izpusti toplogrednih plinov vedno večji, globalna povprečna temperatura pa se je že zvišala za 1,2 stopinji glede na predindustrijsko raven. Trenutno sprejeti cilj pa nas do konca stoletja vodi do povišane temperature za 2,7 stopinje Celzija. To pomeni, da moramo kot globalna skupnost narediti precej več. Ekonomsko razvite države so svoj razvoj zasnovale na kurjenju fosilnih goriv. Zato so zgodovinsko bolj odgovorne za ustvarjanje tega antropocena in morajo narediti več. Kakšna pa je zgodovinska odgovornost posameznih držav? Pretekle emisije so pomembne tudi zato, ker tako vemo, koliko emisij še lahko spustimo v ozračje, da ostanemo pod mejo 1,5 stopinje. Največji delež zgodovinskih emisij, to je okrog 20%, so od začetka industrijske revolucije prispevale Združene države Amerike. Tesno za petami je Evropska unija. Sledi Kitajska z 11%, Rusija 7%, Brazilija s 5%. To so emisije, ki so nastale na ozemlju teh držav. Če primerjamo glede na število prebivalcev, Kitajska in Indija padeta niže dol po lestvici. Zgodovinska odgovornost za podnebne spremembe je torej na strani premožnih ljudi, držav, kontinentov, na drugi strani pa podnebne spremembe nesorazmerno bolj vplivajo na najrevnejše in najbolj ranljive ter marginalizirane ljudi. Večje breme pa nosijo tudi ženske in staroselska ljudstva. Večja neenakost pa se kaže tudi v emisijah med bogatimi in revnimi na svetu. Analiza Združenih narodov kaže, da bo moral 1% največjih zaslužkarjev, torej tistih, ki zaslužijo okrog 100.000 evrov na leto, zmanjšati svoje osebne emisije za 97%, da bi do leta 2030 dosegel raven pravičnega deleža v skladu s ciljem 1,5 stopinje, označenim z vijolično črto. Ko udarijo suše, poplave, vročinski valovi, gozdni požari in ko se dviga morska gladina, so najbolj pogosto prizadete ekonomsko revnejše skupnosti, ki so obenem tiste, ki so zgodovinsko najmanj odgovorne za današnje podnebne spremembe. Ključno vprašanje pri doseganju podnebne nevtralnosti je torej, kako obenem nasloviti človekove pravice in socialno neenakost. Zato si moramo prizadevati za podnebno pravičnost, ki bo v prehodu v podnebno nevtralno družbo po eni strani poskrbela za tiste, ki bi jih sicer ta prehod najbolj prizadel, na primer delavce v fosilni industriji, ter po drugi strani za tiste, ki imajo najmanj sredstev za prilagajanje na podnebne spremembe in ki jih posledice podnebnih sprememb najbolj prizadanejo in ki so zato, da sploh lahko dostojno preživijo, primorani zapustiti svoje domove.
Odpira pa se tudi vprašanje medgeneracijske podnebne pravičnosti. Mlajše generacije namreč niso odgovorne za večino zgodovinskih izpustov, vendar se bodo soočili z najhujšimi vplivi podnebnih sprememb. Izzivi so torej veliki, a ne preveliki, da jih ne bi mogli doseči, če se tako kot družba odločimo. Zmanjšati moramo emisije toplogrednih plinov, se prilagajati na podnebne spremembe, poskrbeti za pravični prehod v podnebno nevtralno družbo in poskrbeti za tiste, ki trpijo zaradi posledic podnebnih sprememb. To je naša skupna zgodovinska, sedanja in prihodnja odgovornost. Kot posamezniki imamo dve mišici, potrošniško in državljansko. Spremembo življenjskega sloga začnimo na področjih, kjer imamo kot posamezniki največji ogljični odtis. To so letalski prevozi, vožnja z avtomobilom, hrana živalskega izvora in prekomerno kupovanje nepotrebnih stvari. Najpomembnejše pa je, da se angažiramo, prisilimo politike k ukrepanju, aktivno podpirajmo zelene politike in organizacije ter zavrnimo politike, ki podpirajo nadaljevanje uporabe fosilnih goriv. To eksistenčno krizo lahko rešimo samo skupaj, predvsem pa so na potezi tisti, ki so na položaju moči. No, izobraževalci pa imate še tretjo mišico, izjemno pomembno mišico. Tisto, ki močno vpliva na to, ali bo naš svet omogočal dostojno življenje vsem. Danes in jutri.